ne vem, da ga boš zdaj ti zavrnil, da ne boš, ne vem, z njim hotel prehoditi življenjske poti, ampak pač mu boš samo dal informacijo, da ti tega pač ne zmoreš. Pa ne govorim samo o dovolilnici za parkiranje, pa to, ampak ne vem, imamo avtobusni prevoz, zakaj ni za vse študente subvencionirano? Ne vem, če se vsi zavedamo, ampak 1 ura študentskega dela, minimalne urne postavke, stane 10 evrov. Pač od tega dobiš študent dobrih 5, 6 pa nekaj, ne? Pač 4 evre gre nekam drugom, ti pa jih oddelaš pa zaslužiš. Da si ti naša gostja. Ja. Ti je všeč ime? No, dajmo, mogoče bi bilo dobro, da vseeno razložimo. Dobro, zdaj Nomi ve, mogoče marsikdo drug pa ne bo vedel, ne, čisto zakaj bruto domači podcast, kako to izvira, ne, ampak Nomi... BDP, ja. BDP. Smo zadnjo minuto, v bistvu še, pa ne minuto, ampak pol ure prej smo še spremenili še enkrat ime. Prvi je bruto domači pogovor, pa se nam je zdelo, če bomo rekli podcast ekonomsko-poslovne fakultete bruto domači pogovor, da je predolgo. Okay. In pa smo rekli bruto domači podcast, predtem zgodba, pa daj ti povej, Matija. Ja, v bistvu vse skupaj je izviralo iz tega, iskali smo ime podcasta, ki naj bi bilo generično, pomeni, da ni to samo tisto EPF podcast, ampak je malo bolj inovativno, malo bolj originalno. In potem smo prišli na neke kratice, ki se zelo pogosto uporabljajo v ekonomiji. To pomeni, da bodo blizu, ampak smo spet iskali kratico, ki je vseeno blizu tudi mogoče laikom, pomeni ljudem, ki niso zdaj čisto usmerjeni zgolj v ekonomijo. In zato smo potem pač rekli, dobro, BDP, to verjetno vsi poznajo, to se uporablja na medijih. To je tako, ne? Ne, torej bruto domači proizvod in smo v bistvu to samo... semnili v bruto domači podcast, domači... Imeli smo še tudi tak, ne nujno ekonomske izraze, ne? Smo imeli, ne vem, kak je že bilo, modri... Ja, nekaj tako. Smo imeli znanost, pa smo imeli modrost in mladost, ne? Bruto domači podcast. Bruto domači podcast pa tak pali, ne? Ja. Domači tu predvsem apelira to, da pač snemamo na fakulteti in da snemamo lokalno, tako z ljudmi iz bodisi lokalnega gospodarstva, bodisi z... recimo tako kot s tabo, kot študentko, našo študentko, trenutno še vedno aktualno, ki je na svoji dosedanji karierni poti pač že prehodila marsikero oviro, dosegla marsikero... To je kon, ko hodi pa hvala. Marsikero funkcijo. Dobro, kon, veš? Skratka, kon je taka laskava živa. Skratka, uspešnimi študenti, ki ste pač reže kljub svojim rostnim letom marsikaj uspeli doseči. Potem ena rubrika je oziroma bo tudi z alumnimi in tako naprej. Skratka, res se bomo trudili, da tudi ime upravičimo potem v sami vsebini. Ja, super. Ni pa nujno, izhajamo iz ekonomskega okolja, ne? Kot smo se pogovarjali, ti fakulteta da neko mišljenje, ne? Mi avtomatsko neke smernice ekonomske kazalnike vlečemo, ampak je pa, tako kot je Matijas rekel, lokalnost, srčnost tega povezovanja. Tako da, v bistvu, če bi začeli malo z lokalnostjo, ne? Mirva sva izbrskala, da si ti v bistvu bila že predsednica nacionalnega otroškega parlamenta leta 2014. Ja, res je 10 let nazaj. Ja, hitro si začela svojo kariero. Ja, pa to je bilo čisto nepričakovano. Mislim, jaz sem ves čas pač mislila, da moja, ne vem, kariera do srednje šole nekje, ne? Ja. Da bo v karateju, pač jaz sem trenirala celo osnovno šolo karate in pač meni je bil to life. To je bilo najboljše, kar je bilo. Jaz niti blizu nisem imela mislim, ne ideja, ampak nisem se niti zanimala za politiko, nič od tega. Je pa res, da pač v šoli sem bila pa zelo aktivna, tudi v osnovni šoli na nekih šolskih skupnostih, šolski časopis, šolski radio, tak naprej. In bolj je pač prišel čas, ko so izbirali 2 kandidata, ki bodo zastopala šolo na regijskem otroškem parlamentu. In so pač izbrali mene, pa še eno kolegico. In smo pač šli in tam smo bili pač v neki skupini, kjer potem so pač glasovali in so slučajno glasovali mene. In potem so pač izmed teh, ki smo bili izbrani za naprej, da gremo v Ljubljano, so pač izbrali, so izžrebali dejansko 2, ki boste šla na tak pripravljalni sestanek, kjer se izvoli novo vodstvo otroškega parlamenta. In jaz pač nisem bila izbrana in sem si mislila, itak grem lahko v Ljubljano, full fine, lahko grem si državni dvor pogledati, še kako dobro, ne. Pa je nekdo zbolel in ali ena punca ni mogla iti, glavnem, ni mogla iti in pač so šli drugega, ki je pač, ne vem, drugega so šli izžrebati in so izžrebali mene. Kako dobro. In jaz nisem imela blage veze, pač kaj to bo, šli smo z avtobusom tja.
In tam pač smo najprej, tam so bili res, mislim, krem de la krem učencev iz osnovnih šol, ki so pač zainteresirani za tako udejstvovanje. Ker otroški parlament je pač projekt, ki ga je že več kot 34 let izvaja Zveza prijateljev mladine Slovenije in poteka v vseh regijah po Sloveniji. In pač jaz mislim, da je to en tak res občudovanja vreden tradicionalni projekt, za katerega pač takrat sem jaz komaj slišala. Ampak vseeno, pač in tam po priliki slučaja smo bili, prav spomnim se, tako se mi je zdelo, da lahko celo Ljubljano vidiš na tistem balkonu pri Zvezi svobodnih sindikatov, smo bili zgoraj in jaz sem bila zadnja na vrsti, da pač predstavim neko svojo stvar, idejo. Oprostite, vam rekla, ampak ista je moja zgodba, vse, kaj si rekla. Nisem bila izbrana, bila sem kot novinarka, zadnja bila na vrsti, tako da me veseli, da moja bolečina tu prenašaš. In nekako vem, da nisem več vedela, kaj naj jim sploh povem, kaj jih bo sploh zanimalo, ker teh ljudi pravzaprav nisem tako dobro niti poznala, ne? Ja. In bolj na koncu so se pač odločili zame. In kar naenkrat je bilo pač treba ful neke dokumentacije, ful je bilo nekih scenarijev, besedil, govorov, protokola, poslancev, predsednika, milijon nekih stvari. In so se zgodili, mislim, da v roku 14 dni. Tako da pač moj mail je zaživel leta 2014 uradno. In od takrat naprej se ga nisem še losala in priznam, da se še 10 let kasneje nisem navadila, da pač je mail tisto ključno sredstvo komunikacije v poslovnem svetu. Da mi je še zdaj, ko mislim tako čudno, da zdaj pa grem maile pogledati, ker to ves čas moja mama govorila. Pa si pa dobro, pa kaj te pa mail je vedno tisti kamen, ko ti tako leži. Ja, no, tako da zdaj pa pač je stalnica na telefonu. Pa ni bila neka tematika, na katero vem, da pri nas je bilo, mislim, da kajenje, pa potem še nekaj, pa potem so bile skupine, pa si tam bil izbran, pa si mogel ti zmagati pri pričevanju. Ja. Mislim, da so bili poklici prihodnosti, nisem čisto sigurna, nekaj v tem smislu. Je pa res, tisto leto je bilo tudi, mislim, da je bilo 30 let, odkar je bila sprejeta konvencija o otrokovih pravicah tisto leto. In smo imeli kar precej, ali 50 let, ne spomnim se točno, ne me prosim za jezik držati, ampak vem, da takrat je bilo zelo pomembno leto tudi z tega vidika, ne, pač kaj vse otrokom dejansko pripada in kje vse so jim pač pravice kršene. Ne. In moram reči, da to konvencijo, ki sem jo takrat dobila, jo imam še zdaj, pa še zdaj ima post-it listke noter na vseh stvarih, ki so se meni zdele pomembne in še zdaj jo odprem pa pogledam vsake toliko, ker jo dejansko uporabim pri kakih stvarih, ko jih pač delam. Tako da nekako očitno so bili dobri temelji postavljeni takrat, no, da sem zdaj tudi 10 let kasneje tudi mentorca mladim pač in otrokom, ki pridejo na regionalni otroški parlament. Si še, ne? Pa veš, da sem razmišljala, ne vem, če nisi pa ti takrat. Možno. Ko nas je potem nagovorila, pa peljala, pa kdo je izbran, ja. Ampak kaj se jaz spomnim, to je. No. Vi dve imate ravno toliko razlike, da bi to bilo čisto možno. Ja, najbrž res 2 leti glih, ne? Ja. Ful dobro. Se pravim, definitivno jaz mislim, da na koncu koncev iz dneva dan se to bolj dokazuje, pa ne samo, če gledam, pa izviram iz sebe, ampak tudi, ko poslušam zgodbe, tako kot recimo zdaj tvojo, je to, da to udejstvovanje v bilo čem, ali je to pri 13, 10, ali pa to pri tudi mogoče malo pozneje, pri 20, ti da tisto, zaradi česar lahko tvoja kariera res doživi en čudovit razcvet. Stopanje iz povprečja. Stopanje iz povprečja. Poleg tega pa tudi moje mnenje je to, da se ti udejstvuješ v različnih stvareh, ti da občutek, kaj pa mogoče si želiš početi v življenju. Da ti neko vodilo, da ne prideš iz faksa in si tak, ok, jaz sem sicer naredil faks, ampak ne vem, če me to sploh, ali pa srednje šole, ne vem, kaj me zanima, nimam ambicij, ne, pomeni temu se izogneš. Jaz verjamem, da ti nisi imela s tem problema, ker si v bistvu že sama na nek način, ja, bila si dejavna v stvarih. Ti mogoče reči ne, si se mogla naučiti. No, to se še nisem naučila. Ampak dobro. Ampak imam v beležki na telefonu napisano 2 pomembne zadevi, ki mi jih je takrat rekla psihologinja, ko sem pač izgorela, ko sem takrat hodila k njej in so mi bili tak so mi bili pomembni, da sem si jih prav napisala noter. In je rekla, da ne, ni neka beseda, ampak ne je zgolj informacija, ni neka zavrnitev. In pač če nekom rečeš ne povem, da ga boš zdaj ti zavrnil, da ne boš, ne vem, z njim hotel prehoditi življenjske poti, ampak pač mu boš samo dal informacijo, da ti tega pač ne zmoreš. Zdaj to govorim, da to ful delam, ampak nisem še na tej točki. Ne? Druga stvar pa je bila, da si moram zapomniti, da meni v življenju noben ne bo postavil kipa in da tudi ko jaz grem, ko bom pač jaz umrla, da noben ne bo za mano potem slavil nekega kipa sredi mesta in pač ne vem kaj. In da... Ali pač?
Ali Mislim, pač. da smo, ampak ali pač. Zraven majstra v Stalanovi hrast. ne, raje bila izrezljana v kakem drevesu. No. Tudi Če na gledamo to še priimku. pridemo, tudi na to temo še A pridemo. ja. To smo se v bistvu mi to pogovarjala že na začetku, ne? Zdaj, ko smo že v tem, ok, hrast mi je logičen, zakaj primek, ampak odkot pa ime Nomi, veš mogoče? Ja, to sta pa krstna Botra pa Boter, mama pa sta jih poslala v Avstrijo, da kupita neke vozičke, ne vem, pač nekaj stvari za otroke. In sta prišla nazaj in sta rekla, gledaj, vse je bilo zaprto, praznik imajo, nič nismo dobila, smo pa prenesla knjigo pa ime. Pa sem moja ta gledala, kako ime, zdaj smo sta prenesla, ne. Pač bilo je dogovorjeno nekako, mama je hotela, da bi bila Ajda, če bi bila punčka, ali pa pač Tim, če bi bila fantek. Pa sta rekla, ne, mi da smo prenesla pa Nomi. In je mama bila totalno, pa kako ime je zdaj to, ne. Kaj je to? In to je pač trilogija o Nomih. To so taki 20-centimetrski mali palčki, ki živijo, pač eni živijo v zunanjem svetu, eni živijo pa noter v eni trgovini. In oni pač v trgovini, oni mislijo, da je cel svet je njihova trgovina. In potem enkrat pa so pač prisiljeni iti ven in ugotovijo, kaj vse je še na svetu okoli. In moram reči, da sem rabila 20 let, pa me je sram to priznati, ampak vseeno, da sem pač se lotila dejanske knjige. In mi ni žal, mislim, ker komaj, ko sem bila toliko stara, mi je postalo jasno, kaj ta knjiga sporoča, čeprav je to mladinska knjiga. In ja, tako da mi je všečno, da sem dobila tako ime, čeprav naprej se nisem najbolj strinjala, ko sem bila mala, če sem iskrena. Ja. Ampak mogoče se nisi strinjala ravno zaradi tega, ker se ti je verjetno mogoče zdelo, vsi drugi imajo čisto druga imena. So A imeno, so, ne vem, sklepam, so je bilo dosti imen z 3 črkami, ne, to je bilo Teratin v teh naših letih. Ne, Ja. Ampak je pa tvoje ime ne nazadnje potem vedno izstopalo, ne? Ker pa smo spet tam, da ko moče malo odrasteš, pa vidiš, da to ni nič slabega v tem. Ne? Ja, dejansko. Sicer včasih, če bi se rad skril, to ni glih idealno. Ne? Bila mogoče lažje bilo, ne vem, Nika Novak ali pa nekaj takega. Ja. Je pa ima pa nek čar, ne. Zdaj ima moja mačka pač ime po eni izmed teh nomk v knjigi, ne. Okay. Kak je že? Grima. Sem šel Grizolda. Je bila pa najbolj pametna, pa najbolj izobražena nomka. Super. Ker ostala so vsaka težko, da jih izgovoriš in pač potem mogla izbrati tako normalno. Ja, no, Grima gre skozi. Ja. Hvala no, za to obrazložitev tvojega imena. Mogoče pa zdaj, glede na to, da začenjamo ta podcast, bi rad na tej točki, da te ne predstavljava mi dva, daj se nama ti predstavi. Daj ti povej nekaj o sebi. Vem, težka naloga, lahko je kratko, ampak daj se nama predstavi, kdo je Nomi Hrast. Mogoče nekaj, kar pa, ko te nekdo pogoogla ali pa malo razišče, ne ve. Ok. Sem prvi vrsti še naprej študentka. EPF-a? Ja, tako je, Ekonomska osnovne fakultete, na usmeritvi strateški in projektni management. Zelo rada raziskujem kakšne nove stvari z vidika pač področja, ki ga študiram. Še raje hodim v gost oziroma na sprehode, pohode, kakorkoli pač naj to obrnemo. To je za mene največja sprostitev in užitek, ki obstaja. Da z tega vidika moram reči, da je bila korona top, ker sem lahko šla vsak dan v gost med 8 in 13 km in samo hodila in pač to bi imela vsak dan, če je bilo možno, ne pa pač ja, to. In pač sem mlada študentka in to je to. Ne bi se identificirala po nobeni izmed funkcij, ki sem jih kadarkoli imela ali pa jih imam trenutno, ker se mi zdi, da pač to ni nekaj, kar bi moglo mene definirati, ampak in se pač poskušam od tega ne distancirati, ampak vseeno še vedno se pač, da se zavedaš, kdo si pa ti in da ti pač nisi neka tvoja funkcija, ampak si pač to, kar tebe veseli, pa v čemer uživaš. Stran od nekih etiket. Ja. Pa vseeno si, moramo meniti, bila prodekanica EPF-a, prorektorica trenutno ne, na Univerzi v Mariboru. Ja. Se ti zdi, da te je mogoče ravno to že otroški parlament pa to malo potegnilo v te vode? Jaz mislim, da sigurno, pač mogoče nezavedno, ampak prvič sem se takrat soočila z neko priložnostjo, da sem lahko povedala svoje mnenje, ampak povedala sem z tega vidika, da pač sem zastopala stališča mojih vrstnikov, se pravi učencev, to, kar smo se mi pogovarjali in se mi je zdelo pač, da mi to po eni strani mogoče celo gre.
Ja, zagotovo. Ne vem, neka nova izkušnja je bila, nekaj novega je bilo, neki tisti vznemirjenje si čutil zraven. In potem pač sem nadaljevala tudi v srednji šoli, kjer res moram reči, da sem se naučila, mislim, da vsaj zdaj, ko gledam nazaj, pa mogoče bom kasneje drugače menila, ampak največ v zelo kratkem času, ker sem bila pač prisiljena zelo hitro odrast, zato ker si mogel pač prevzeti vseeno neke odgovorne funkcije in vloge, kjer si mogel pač svoje stvari opraviti tako, da so bile primerno upravljene. Nisi imel možnosti, da bi pa rekel, jaz sem pa premlad za to. Ja, ne. Ker če je neka finančna zadeva pač odvisna od tebe, moraš stati na mestu, ne? Moraš ti stati za njo in verjeti v to in se pač moraš naučiti delati, ne vem, razdelitve dela, organizirati dogodke, projekte in tak naprej. In to pač me potem dejansko samo ne da sem šla po isti poti naprej, ampak ugotovila sem, da to vseeno mi gre, da to je nekaj, kar me tudi veseli in pač se je pot samo od sebe nadaljevala. Pa ne zato, ker bi bila pa jaz preveč ambiciozna, ker po eni strani si vsake toliko mislim, da kako bi bilo lepo, da bi jaz bila 2 meseca doma. Pa delala nič. Kuhala, hodila na sprehode, pa nič, ampak samo od sebe se je pač nekako zložila na tak način in ja. Pa te vloge, ko si govorila, da si pač mogla prevzeti, ne? To je bilo v okviru dijaške skupnosti? Ja. Pa ne zdaj, da bi to bilo zdaj nekaj groznega, kakorkoli pač. Vseeno, ja. Ampak vseeno pač, če si ti vodja neke organizacijske enote, oziroma neke dijaške skupnosti, sliši se mogoče noro, ampak vseeno so bili tu projekti, Matijas, mi da so se takrat spoznala pač tekom teh projektov. To je res, ja. Mislim, če so bile to zabave na štuku, konference, pač dijakov, ne vem, delali smo tudi dijaško nacionalno konferenco v Ljubljani. To je toliko nekih malenkosti, ki morajo biti urejene. Če pride predsednik vlade, pa poslanci na neki dogodek, morajo stvari štimati. Z vidika protokola, z vidika programa, z vidika vabil, z vidika ljudi, ki so tam, vode morajo biti, tulipančki na mizi, stoli morajo biti tam, vrata morajo biti odprta, da se lahko ni noter pripeljajo. To so take stvari, o katerih mogoče zdaj včasih sploh ne razmišljam, da pač morajo biti, ampak morajo biti in morajo biti urejene. Če se ne motim, tudi stoli morajo biti prav posebni, ne? To sicer nismo imeli, ampak Jaz sem slišal sem, da so imeli eno zadevo, tudi tako protokolarno in so mogli biti tudi določeni specifični stoli, ne zdaj, kar se tiče brenda, ampak tako, z naslonjalom, ne vem, oblazinjeni in ta naprej. Imajo določene tudi to, kar se tega tiče zahteve, kar je za moje pojme tudi smiselno, ker vseeno čisto drugače zgleda, če ne vem, nek minister ali pa poslanec sedi na enem takem stolu, kot danes mi, ali pa na enem šolskem stolu, absolutno, ki jih imajo moče v knjižnici v enem kotu. Ne? Vedno več, ko sedim na stolih, vedno bolj občudujem tiste stole, ki so bili v osnovni šoli. Ja. Obični leseni. Tak, pravi kot. Mislim, to je po moje za hrbtenico vrhunsko. Ergonomsko podkovanje. Ja, zagotovo se strinjam. Prvič, ko sem pač izgorela, je to bila mešanica milijon teh stvari, pač od družinskih zadev zdravstvenih do full dela, ki je bilo. In tudi nisem bila niti navajena nekega takega pritiska, čeprav je bilo ogromno takrat. Ne me narobe razumeti. Sem vprašati, kdaj je bilo to? 2019. To je bilo obdobje faksa. Prvi faksa. Ja. Jaz sem takrat tudi par izpitov pač nisem naredila, ker je par in sem jih potem pač zaradi tega tudi kasneje bolj delala, kar ne priporočam nobenemu. Naredite vse izpite v roku, zato ker ni fajn si vleči izpitov tega letnika faksa, res, ne. To je najtežja stvar, ki sem jo po mojem mogla želeno delati, da sem se pač učila pol nekih stvari za 2 leti nazaj. Katastrofalno. Ne priporočam, res, ne. Čeprav ni bilo tako grozno, ampak ne priporočam. Drugače pa, takrat me je, jaz nisem vedela, da sem zgorela. Ampak so me na sistematskem pregledu, ko pač ti izpolniš tisti obični pač neki obrazec, očitno psihološki, pa te dajo pač zdravnici, pa te dajo še v laboratorij, pa tak naprej. Jaz sem pol dobila 2 meseca kasneje domov vabilo, da pridem na psihološki pogovor. Pa jaz gledam. Če bi jaz vedela, da dobiš pogovor za stojim, bi šla po resnici. Pač jaz sem si mislila, čakaj mi malo, kako so mene našli. Kaj je z malo narobe takega, da se moram iti na pogovor? Meni je res prav bed, me prav sem že klicala. Jaz se vračujem, kaj ste se vi mogoče zmotili. Zmotili, še za pomoto. Mislim pač, jaz sem okej, ne? Jaz ne rabim pač zdaj tega, no. Ja, veste, iz vašega vprašalnika smo pa videli, da ste pač malo tak zelo pod stresom, zelo tak preobremenjeni mogoče in je bilo mogoče za vas dobro, da pridete samo pač k študentski psihologini se pogovoriti. Si mislila, dobro, kaj te zdaj zgubim, če grem enkrat, Ja. Pač to je kaj, 40 minut pogovora, pol ure, bomo videli, kaj bo.
In potem smo mi začeli v neke pač stvari z otroštvom malo vrtati pa tak naprej in smo res, mislim, da smo na 14 dni pač se malo pogovarjali, pa mi je bilo dejansko cool. Pač je rekla, da opaža, da sem ful preobremenjena, da imam ful ogromno stvari in tak naprej. Posebej pri nas je pa začelo doma tudi zdravstveno z babicami, detki tak naprej, pač je bilo kar ena velika štala. In je bilo treba marsikatero odgovornost doma potem dodatno prevzeti, ki prej ni padlo na tvoje pleče. Ne vem, jaz nisem navajena vsak dan hoditi v UKC zvečer, ko pridem iz faksa domov ali pa iz službe ali pa česarkoli pač. In treba je bilo tudi čez mesec preživeti, treba je bilo vse te stvari in to se je pač pol ful nabralo, na kar je mene sredi pač, mislim, da med izpitnim obdobjem, no, se je meni pač začelo z, ne vem, najprej vnetjem sečil, kar nisem vedela, kaj je in se je to vleklo milijon časa. Pa kar naenkrat se je vnela bez gavka, pa pol od tega si pač odpovedal počitnice, pol si šel k zdravnikom, si hodil, oni so rekli, vse je v redu, ti nisi bil v redu. Pol na koncu pač najhujše je bilo to, da sem pač ležala doma na kavču, gledala v zrak, ker nisem imela nič in pač čakala, da mine. In to je, jaz tega ne priporočam, ne privoščim nobenemu, res ne. Da ti prideš v trgovino, pa se pred Millerom sredi centra ustaviš, ker ne moreš not stopiti, ker ti pač nekaj preprečuje in to je... Ne vem, ne znam niti opisati to, pač to je grozno. Jaz sem sicer, res je, da še vedno, tudi ko sem jaz potem iz tega prišla, ona je takrat meni pač tik predne šla gospa doktor na porodniško, je pač rekla, da ona vidi, da je to pač izgorelost in da takrat bi pač priporočala mi, da si res tudi najdem potem drugega psihologa, ker pač je ona potem odsotna bila. Čeprav je res, da sem hodila do korone, no, to je bilo dejansko pol leta, pol je tako bilo zaprtje in nič več ni bilo in telefonski pogovor ni enako kot fizični pogovor. Ampak ja, moram reči, da sem potem nekako prišla ven iz tega, trajalo je zelo dolgo, zato ker pač tebe, jaz ne znam opisati, ampak anksioznost, to ne moreš niti prav dihati, ne, odvisno, vsak ima neko drugačno obliko, ampak ti si nesposoben delati normalne stvari čez dan. Pač ti imaš neki to-do list, ki ga moraš narediti, ampak če ne moreš tega narediti, ne znam niti z besedami opisati. No. In čeprav je zdaj pač že od tega dejansko 5 let, ne, moram reči, da včasih pridejo momenti v nekem full stresu ali pa po full stresa, ne, da mi potem to ven vdari. In pač... Da sploh ne priješ k sebi, ne? Ali pa da imaš nek trigger, jaz sem takrat pač imela pri sebi zdravje, ki pač se mi je zdelo, da vsaka stvar, ki je z mano narobe, nekaj me nekaj zabolelo, joj, narobe, bolezen, joj, ono, drugo, tretje. Ja. In pač... Podzavestno že potem v bistvu, ne? Ja, v fight or flight modu si ves čas in ne znaš ven iz tega priti, ne? In vmes, ne vem, sem imela pač, da mi je bila zdaj v enem obdobju, mislim, da lani, mi je bila pač trigger mačka. Noro, ampak pač je in vsak ima nekaj drugega, ne? Moram pa pač reči, da vsake toliko pač to prija potem nazaj ven, ampak takrat vem, da pač moram malo hejati, malo bolj počasi. Je pa res, da pač ti imaš želeno neke stvari, ki jih moraš narediti, ne moreš se zdaj pač podrediti samo sebi in mislim, neki zadev, ki je moče večja od tebe. Je pa res, da jaz lahko govorim za svoj primer. Ne morem govoriti za primer nobenega drugega, ker vsak ima drugače. Pač poznam ljudi, ki so pač enostavno mogli celo svojo kariero dati na stran ali pa jo popolnoma opustiti, ker so pristali v bolnici ali pa na urgenci, ne vem, z takimi občutki, kot da je to pač infarkt, čeprav to ni bil, ampak je to sam pač bil panični napad. Jaz sem sicer panični napad doživela lani in ga to ne priporočam. Kot da je izbira. No, mi priporočam. Rubrika. Ne, to ne priporočam. No, ali pa ne priporočam. Ja, ampak ne, pač je pa res, da te po eni strani tudi to potem malo prizemni, ne, zato ker če ne veš, kako to zgleda, bi po moje se pač preteral sigurno v enem delu življenja. In ja, zagotovo. Koliko vidim našo generacijo, se pravi pač mlade, pa tiste, ki pač še prihajajo za nami, in pa tudi tisti, ki so malo starejši od nas, vseeno danes je taki tempo v vsaki stvari, ki jo delamo. Korona nam je dala totalen gas še zraven, ti si mogel biti na voljo vsako sekundo, mail si mogel govoriti takoj, narediti si mogel to takoj, ker si bil itak ves čas doma za laptopom in se je pač delovnik razblino na 12 plus ur, ne? Do tega, da pač zdaj da ti vzame ti več časa, da prideš iz točke A na točko B, ko pa preko si se samo priklopo. Samo ljudje tega še ne razumejo, ker vseeno se pričakuje, da boš ti takoj odgovoril na mail, takoj prišel sem, takoj prišel tja in tak naprej. In ne vem, kako bo to delovalo na našo generacijo v nadaljnje, ker če si ti tako stimuliran v vseh področjih, ki jih pač imaš v življenju, že v mladih letih, kaj bo to, ko bomo, ne vem, ko bo enkrat stari pač 30-40 let, ko bi se naj še povečalo, ne? Ja, kako bolj priješ nazaj od tega, ne? Pač ne vem.
To je samo moja zelo velika skrb. Skrb, ja, zagotovo. Ne, Kaj bo to definitivno pomenilo? skrb na mestu, no? Ker Ja. to opažamo že danes. Če pogledamo recimo bolezni pri mlajših, je več, kot jih je bilo, ne vem, leta in leta nazaj. Ne? Če Kar je pogledamo, tudi najbrž korona tudi spet spodbudila, ne? definitivno, ne? Tudi če pogledamo število, predvsem psihičnih bolezni, tukaj govorim. Ja. Ne? Psihologi so trenutno obremenjeni bolj, kot so bili, predvsem z mladimi, bolj kot so bili kadarkoli prej v zgodovini. Ne? Je pa tudi ozaveščenost, ne? Na dosti višjem nivoju kot Točno to. včasih, ne? Da ljudje to hitreje zaznajo, pa ne za samo diagnosticiranje, ampak da vidiš, ne? Da gre nekaj realnega. res, ja. Kar bi jaz tudi rada poudarila pri tvojem primeru, je predvsem to, nočem reči, da je izgorelost danes zlorabljena beseda, ampak je ekstremno Pogosta. velikokrat omenjena, pogosta, ne? Da mogoče človek včasih že malo podvomi, ampak pri tebi je to bilo 2019, kot tega mi danes, mislim, ni bilo takrat toliko pregorelosti, kot danes govorijo, ne? Jaz takrat ne bi vedela, da je to izgorelost, pač, če ne bi meni Izgorelost, takrat rekla. sem rekla pregorelost, pardon. Tudi, ampak pač, če ne bi meni to rekla takrat psihologinja. Moram pa še nekaj povedati in jaz upam, da to sliši ves svet, ampak če ne bi bilo preventivnega zdravstva za študente takrat in preventivnega študentskega psihologa, meni ne bi noben takrat lahko po moje tako pomagal, kot pač mi je ona, da bi mi povedala, v katero smer sploh ne razmišljam, kaj se sploh dogaja z mano. In ne znam si predstavljati, ker verjetno sam ne vem, kdaj ti prideš do točke, da greš k psihologu sam od sebe. Mislim, da zelo Jaz takrat pozno. Zelo ne. pozno. Ja, Govorim pozno, takrat, ko je že prepozno. Ja, Ja. res upam, da se bo tudi v Mariboru te stvari ponovno vzpostavile, ker brez tega bodo imeli študentje tudi v prihodnje vedno več stisk, vedno več težav in si zaslužimo imeti dostojno preventivno zdravstvo, ki bo tudi skrbelo za študente. Tako kot pač za vse ostale, ker imamo center za krepitev zdravja, ki dela odlične stvari v Mariboru, je brezplačno, lahko kdorkoli lahko gre tja in delajo delavnice na temo spopadanja s stresom, za anksioznost, za tako naprej. Ampak o teh stvarih marsikdo sploh ne ve. Ne ve, ja, ne seveda. ve, ja. Ne. Ne vemo. Ne vemo, ja, ne tako, vemo, se pridružujem Ko temu, si ja. rekla, upam, da bo Maribor spet imel. Trenutno mi študentske ambulante za pač normalno zdravstvo, se pravi ne samo Ja. za preventivno, nimamo. Ne? Preventivo imamo, ne vem, iskreno povem, ne vem, kako je trenutno s študentskim psihologom, pač to ne vem. Vem, da takrat, ne vem, kaj se je med korono zgodilo, ne? Ker se je na to Ja. velik ta prepad vmes. Je pa res, da pač mi imamo samo preventivno zdravstvo. Študenti, ki bi potrebovali v tem trenutku pač v Mariboru recimo zdravstveno oskrbo, lahko grejo do zdravnikov za neopredeljene paciente v ambulante ali pa pač na urgenco. Samo vseeno bi bilo pa prav in dobro za nas, da imamo svojega študentskega zdravnika. Sicer dispanzer je, ampak samo za Nujne primere. sistematske preglede, torej preventivno zdravstvo. Ja. Ne? Da bi imeli pa tudi za splošno zdravstvo. Ja, jaz se ne spomnim, jaz sem sicer bila prvi letnik ta srečna korona generacija, ampak tako da je tudi zdravstvo takrat je čisto drugače potekalo. Ampak jaz se ne spomnim dobenega psihološkega, da bi jaz kaj izpolnjevala. Ali pa da bi mene kaj... sistematskem pregledu? Ja, stehtali smo se. Mislim, da je eno tukaj smo obrazec, bili ko pri parku. čakaš tam na začetku, ko te pač komor samo nekaj... Vse možno. Ni, ampak je tako malo zgodovina zdravstvena, malo neke stvari. In očitno je noter par takih psiholoških vprašanj, ki njim dajo lahko alarme, če jih ti drugače obkrožiš. Že verjetno lahko, vejo. ker je bila ja. korona, veš, da je bilo spet drugače. Ja. Ko je lahko sem toliko ljudi Jaz res prišlo. sem delala če si- 5 let nazaj. Ja, to je možno. Cheers. No, ampak tu recimo lahko zdaj povlečemo tudi ene zelo, zelo dobre konce in to je pač to, da hvala Bogu, da imamo to, oziroma da si Hvala tak, Slovenija, hvala ja. Slovenija, da nam to omogočaš. Res je. In hvala, da si bila takrat na tistem sistematskem, ne, Je res, da v bistvu so oni to ugotovili in da se zdaj znaš s tem soočati. Ne. Že to je dosti ta samoobvlada teh stvari. Ne. In, ampak je pa dejstvo, da je to zelo odvisno tudi od osebe do osebe. Eni stres prenašajo drugače kot drugi. to. Je pa res, da se mi zdi, da ta stres se največkrat ravno pokaže v preskokih. Bodi si je to preskok osnovna srednja šola, bodi si v tvojem primeru je bil to srednja šola, fakulteta. Ampak tukaj niso institucije krive, koliko je kriva, se pravim, to pač novo okolje, novi izzivi. Zdaj pa eni se z izzivi srečujemo, ne vem, recimo, meni je to super, da imam nov izziv, marsikomu pa to predstavlja Sprejemanje, novo ne, mero izziva. stresa, ne? Novi ljudje okoli tebe, novi prostori, čisto drugi sistem, ne? Med fakulteto pa srednjo šolo vemo, to je kot dan pa noč. Ne? Tudi okoliščine študentov so najbrž še veliko bolj pomembnejše tukaj, ne?
nimamo vsi istega ozadja doma, istih situacij, ki mogoče kaj še bolj izzovejo. Mi smo tudi te stvari pač opozorili tudi na Ministrstvo za visoko šolstvo, da pač bi potrebovali neko pomoč, no, študenti pač na fakultetah, ne z tega vidika, da pač imaš ti psihologa na univerzi ali pa fakulteti, ampak da imaš pač neko točko, kjer lahko prideš, če imaš neko stisko in ti bo ta oseba znala povedati, kam iti. Ali iti pač, ne vem, k psihologu, ali iti k, ne vem, svojemu zdravniku, ali iti na, ne vem, neko delavnico, mogoče kam sem nekje, kjer so zbrane te informacije, plus tega, da bi nekdo bil, ki bi tudi pač pedagoške delavce v končni fazi malo izobrazil na tem področju, pa ne pravim, da so oni kakorkoli, da tega ne razumejo ali pa karkoli, ampak vseeno, jaz mislim, da to je taka delikatna tema, taka specifična tema, za katero marsikdo pač ne ve, kako sploh naj pristopi do tega. Jaz ne vem, če bi jaz znala pristopiti do nekoga, ki bi rekel, da ima pač, ne vem, kakršnokoli stisko. Ker vseeno, ljudje smo si drugačni, to so vse take stvari, katerih nas noben ni izobrazil. Seveda, mi nismo kvalificirani za to. Ja, in ne pravim, da bi oni mogli biti, ampak mogli bi pa po moje, vsaj nekdo bi mogel predstaviti, kaj pa mogoče v takih primerih narediti. Biti vsaj dostojni za to vlogo najbrž, ne? Ne moramo njim polagati odgovornosti, da so zdaj oni odgovorni za nekoga, ki je pač pri njih. Ampak da če pa nekdo pride do njih, reče, jaz imam pa pač težavo, ker vseeno mislim, da si študenti, da se našim profesorjem, ki so nam mogoče blizu, lažje zaupamo, kot pa pač ne vem, nekomu pač nekje drugje, ne? Da nas pač ta oseba zna napotiti nekam, kamor lahko gremo, magari na neko točko pač kje, ali na fakulteti, ali pa pač na univerzi. Mogoče bi bilo celo njim lažje, ne? Tudi oni slišijo, oni to nesejo domov, ne? Bi se sami lažje spopadli z izzivom situacijo. Se moram reči, da meni se da naša fakulteta EPF na tem je naredila en velik korak naprej za OK točko, verjamem, da si slišala že za njo. In zdaj, ko si tako omenjala to, sem ves čas imel v glavi samo to, ja pa pismo, pa povej na glas, OK točka je to, ne? Ampak da bi tudi druge fakultete imele to, ne? Tako, mislim, da ne upam sicer trditi zagotovo se, da prvi, pa edini, ampak verjamem pa, da smo če nismo že edini, smo pa vsaj med v manjšini, ki imamo to. Mogoče pač trudimo se na EPF, koliko se da to tudi to čim bolj predstavimo študentom, približamo. Je pa dejstvo, da to zdaj res sveža stvar, ne? In tako kot si že povedala, gre za v bistvu točko, kamor lahko pride bilo kdo, študent, ali pa profesor, ali se pravi res kdorkoli z fakultete in mu bodo z veseljem pomagali, ali gre za neke psihološke težave, ali gre za težave z določenim izpitom. Skratka, vsestranska pomoč, tako karkoli je, pridi, se zaupaj, ne? In pa seveda diskretnost, ne? To je spet ena zelo cenjena stvar, se mi zdi, ki jo v taki situaciji nekdo res potrebuje, ne? Pomeni, da ve, da je to bo ostalo v tistem prostoru 5x5 metrov in ne bo šlo ven iz njega. Meni je bilo pred 5 leti bilo grozno komorkoli sploh povedati, da sem jaz pač šla k psihologu ali pa da sem pač jaz sploh, ne vem, da pač sploh si imel anksioznost, ker se mi je zdelo to tako, da pač ti si manj vreden. Pa to ne pomeni, da zdaj, ne vem, nekaj gre na sestanek, pa bom pol šla v kot, pa se bom vzjokala, pa bom pač čisto adijo en teden. Ne, ampak pač da to so mogoče momenti v življenju, pač, ki pač pridejo taki in se kaj takega ti lahko zgodi in ti se moraš sam znati s tem spopadati, ne? Da ni noben drug odgovoren za to. Je pa res, da to, kar ima EPF, bi lahko bilo vse posod in mislim, da je to kolektivni trud, ki ga bo treba vložiti za vse univerze v Sloveniji, govorim, ne samo našo, in za vse fakultete, ki so, da pač same prepoznajo pomen tega. In na takšen podoben način, kot ima zdaj recimo EPF OK točko, oziroma OK točko, da pripravijo pri sebi, da vidijo, kaj so oni zmožni pač narediti, ne? A so zmožni recimo nekaj takega narediti, pa vsaj v nekih merah njihovih zmogljivosti pač organizirajo nekaj takega. Da vsaj omogočijo študentom, moje mnenje je, zdaj ne vem točno, kako je to na EPF, ampak verjetno najprej ni takega navala študentov, pa ko se enkrat navadijo, ne? Pa vedno bolj kapajo noter, ne? Niti iskreno ne veva, ne? Ne, zdaj niti ne vem, ampak vem pa to, da dejstvo je, da začetki so povsod težki. Ali je to karijera, ali je to taka stvar kot to in vsaka stvar ima neko inkubacijsko dobo. Tukaj pa predvsem bi rekel, da tudi gre za to, da ko bo prvih nekaj ljudi prišlo z enimi dobrimi, pozitivnimi izkušnjami, to zna zelo dobro živeti. Na dolgi rok seveda govorimo in to tudi je naložba fakultete na dolgi rok. To ni nekaj, kar bi želeli samo, ne vem, pol leta imeti, v času izpitnega, ne vem, ampak to je na dolgi rok govorimo leta in leta, ker verjamemo in tako kot smo že se prej pogovarjali,
pričakujemo, da bo tega vedno več, ne vedno manj. Preprosto zaradi hitrega tempa življenja, zaradi stresnih situacij, ki pač so v našem stoletju trenutno se dogajajo. Hvala Bogu, da bo tega več ne. Ne, da je fakulteta tako hitro to prepoznala. Ja, to pa res. Ker če bo čez par let tega več, ne, ali pa bo več ki bo želelo priti, da bo dejansko neko mesto na fakulteti, ki bo pač pomagalo tem posameznikom. Da je v bistvu že skoraj preventiva, ne? Kot pa, da se ga zakrtijo. Se mi zdi, da se nasplošno vso vodstvo EPF-a ful trudi priti nasproti študentom na vseh ravneh, v dobrobit. Ne zgolj znanja, ampak tako bom rekla. Celostnega delovanja. Res, ja. No, vsaj, če imamo mi dva kot študenta, tako občutek, da je to že pač dobro. To je, bom rekel, odziv, jaz se seveda pridružujem Manja popolnoma povedanemu, to je pač mogoče odziv nekoga, ki ve, kaj se dogaja na fakulteti, tako kot smo mi trije danes tukaj, ki poznamo situacije, ki poznamo novosti, ki poznamo, kaj vse se fakulteta trudi in na katerih področjih. In lahko samo rečem, da, tako kot si povedala, tega je vedno več. No? Vedno več gremo v korak s časom, na splošno fakulteta, delamo stvari za študente. In no, pa mogoče nas pa res potem še to kar naveže na to, se spet ne, zakaj potem res, oziroma če bi ti lahko ponovila svojo študentsko pot še enkrat. Me zanima, če bi jo. Ja, sigurno. Pomeni, končaš drugo gimnazijo in potem si tam, kam zdaj? Mislim, na faks ta sigurno bi šla. Pač verjetno pa ne verjetno, ampak sigurno bi si pa mogoče vzela malo bolj na easy. Vseeno, pač treba se zavedati, da te funkcije, čeprav so super, so daleč od tega, da je bilo karkoli narobe z njimi. V veliko čast mi je bilo upravljati katerokoli vlogo, ki sem jo imela ali jo imam, ampak sem pa sebe pustila pač na stranskem tiru. In to pomeni tudi z študijem, pač nisem mogla biti na vseh predavanjih in vajah prisotna, čeprav vem, da bi pač si želela biti. Nisem mogla iti na izmenjave, čeprav vem, da bi si želela iti. Ja, in te stvari pač ti potem manjkajo. Ne? In mogoče bi vseeno se udejstvovala tudi pač v takih oblikah, ampak bi se udejstvovala v študentski politiki, kako na temu rečemo. Ja, zagotovo. Ampak bi pa tudi si več časa pač dala temu, kar mene veseli, kar je mogoče dobro za moj osebni razvoj, z vidika pač študija in znanja in tako naprej. To je edina stvar, ki bi jo spremenila. Čeprav pa ne izključujem, pa da ne bo nikoli želel pač časa za tako izmenjavo. Bobo. Še vedno obstajajo ekipi, tudi kot zaposlena na fakulteti, ne, skratka. Ali pa karkoli, ali pa kakve prakse. Se mogoče kaj spogleduješ z doktoratom? Ja. Ja. Samo upam, da se bo on tudi spogledal. Predvsem ta finančni vidik. Da bo dvosmerna ljubezen, ne? Ja, pač res mora biti ta strast. Ja. Ampak ja, zdaj si drugi letnik magisterija. Ja. Mogoče bom še vzela absolventa, to se še nisem odločila. Po vsej verjetnosti, da si pač tudi vzamem malo več časa za magistersko. Sem mislila, da za sprehod pa mačka. To tudi, ampak pač tudi magisterska mora imeti dovolj pozornosti in časa, ki si jo zasluži, da bom na koncu ponosna na neki izdelek in pa da pač res spremljaš, da meni je bilo pisanje diplomske time of my life. To je bilo amazing. Za 5 dni sem se zaprla, roleta dol sredi poletja, slušalke gor, monitor, laptop, polnilci vsi zraven in jaz sem samo pisala. Cele dneve, pač. Oh moj bog, to je ko največji, pač eni grejo na rave, jaz grem pa na to. Ne vem, če lahko to primerjaš. Mislim, jaz sem tudi uživala v diplomski. Poslušam zraven, mislim, da smo tu. A poslušaš zraven? Ja. Na kak način se pa učiš? To pa brez muzike. Tišina. Ja. Ko pa raziskuješ torej? Ja. To pa bring it on. Pač To je vedno dobro. bolj v noč gre, vedno bolj Balkan je nas. Vedno bolj je tako. Ja, sam dom Tisti poslal. trdi mut. Kaj bi nam lahko še prosim predstavila malo, to sem jaz zdaj razmišljala, pa sem bila tudi oba dva kar vpletena v študentsko življenje, pa vseeno sem imela seveda veliko več znanja, kaj se dogaja, ne, že sami mi izbiro besed. S čim se pa v bistvu prodekanica, tako je zaščenska zadeva EPF-a, tukaj zdaj Pina Slaček, pa potem zdajšnja tvoja funkcija, prorektorica, ukvarja? Kaj je njena funkcija, odgovornosti? Okay. Zdaj tak, najbolj preprosto. Prodekan je predsednik študentskega sveta neke fakultete, pač Ja. EPF-a, je tudi del vodstva fakultete, to pomeni, da je pač vključen dejansko v
mogo bi biti, no, v day-to-day delovanje fakultete in pač zagovarja stališče študentov. Pridobiva jih najpogosteje pač iz študentskega sveta, ne, pač na sejah, ki se vsakomesečno dogajajo in pa pač tudi študentskim svetom izvaja projekte, ki so na fakulteti namenjeni študentom. In dejansko pač je neodgovoren, ampak po eni strani je odgovoren za obštudijske aktivnosti, ki so na fakulteti. In pa tudi pač zato, da so stališča študentov do vodstva ustrezno tudi zastopana. Ne? In da tudi te informacije, ki jih pridobi, ki so recimo zelo relevantne za študente, da jih potem tudi ustrezno skomunicira študenti naprej. In je pa res, da pač daje nek ta zelo pomemben študentski vidik, ne? Pač input. In moram reči, da fakulteta je imela, zdaj pač vsaj odkar sem jaz na faksu, zelo pač dober track record, kako ne rečem, pač tega, da so študentski predstavniki vedno dobro sodelovali z vodstvom. Pač tudi moja predhodnica je opravljala pač zelo veliko delo in dobro delo pač vidika sodelovanja z vodstvom, pač tudi in potem tudi priprave nekih projektov, izvajanja aktivnosti, ker to ni enostavno. Ti moraš poznati, kaj tvoji študenti potrebujejo, kaj si želijo in pa kaj si ti zmožen narediti, ne, znotraj pač budžeta in pa organizacijskih sposobnosti. In pa tudi pač vseeno biti z vodstvom toliko v dobrih odnosih, ampak ne pomeni to, da se pač ti moraš podrediti, ampak toliko se z njimi razumeti, da jim lahko pač predstaviš stališča študentov. Ker če si ti ves čas na neki bojni nogi, mislim... Pač... Verjetno zasežeš je manjša kot pa... Ja, tudi... Predstavljam se, da si recimo kolega z nekom, pa se pač ves čas prepirata. Nikoli se ne tako pametnega zmenila na koncu, ampak zato sem prepirala. Ja. Pač dejansko je tvoja naloga, da zastopaš stališča študentov, pač kolikor jih lahko. Zdaj, kot prorektorica, pa je pač to potencirano na 18, ker je pač 18 članic, teda to je rock and roll, bolj ali manj. Del je lega. Ja. Pač, to pa je rave, ne? To pa je rave. Mislim, to pa je ogromno več mnenj, plus tega vsaka fakulteta je drugačna. Ne? Vsaka ima neke svoje specifike. Vsaka ima nekaj, kar druga nima, ali pa kar bi si recimo želela imeti, pa druga noče imeti. In to uskladiti v en tak nek smiseln delujoč sistem ali pa neke smiselne predloge, pa jih usklajevati že prednih, kamorkoli posreduješ naprej, je zelo velik izziv. In jaz moram priznati pač, da nisem si predstavljala, da bo tako velik izziv, pač vseeno, če si prizadevaš, da svoje delo opravljaš tako, da je okej, pa verjamem, da mi nikoli ne uspe, da je vse popolno in da je vse super, zaradi tega, ker pač nikoli ne moreš zagotoviti, da bojo vsa stališča slišana pa upoštevana. Ampak enostavno pač se trudiš, ne vem, trudiš se, da pač zastopaš stališča, čeprav treba se zavedati, da mi smo vedno znova v manjšini študentje. V kjerikoli sobi, kjer bomo sedeli na fakulteti ali na univerzi, smo mi v manjšini in dobro je, da imamo in hvaležna sem, da imamo možnost povedati svoje mnenje, povedati svoje stališče, ampak si predstavljati in razmišljati v tem smeri, da bo vedno naša volja slišana in vedno naša volja upoštevana, ne volja kogarkoli drugega, je mogoče malo utopično. Zato pa, če treba vedno iskati neke kompromise, pa čeprav v slogu debate bi te pač učili, da kompromisov ni, ampak je samo ena ali pa druga stran, pač tu moraš iskati kompromise, ker druge opcije ni. In pač gledaš, kaj je včasih najmanjša škoda, pa čeprav je to grozno razmišljati tako. Ampak včasih si pač postavljam neka dejstva, ki pač si jih ti ne moreš, ne moreš jih zaobiti, ne. Zato pač tudi je to, mislim, da funkcija, ki ima zelo veliko sovraštva in zelo veliko negativne energije, ki je vržena do tebe, zato pač včasih bi si res človek želel malo odmora. Ampak bi še enkrat sprejela, vem, da si kandidirala, no, pa da si bila izbrana, naj se spomnim tega trenutka, ker smo bili po eni strani smo bili ful veseli, po drugi strani smo bili kar žalostni, ker si iz našega študentskega sveta šla, pa bi danes še enkrat sprejela po vsej tej prehojeni poti? Ne vem. Iskreno povedano ne vem. Pač vedno dlje časa, ko bo minilo od tega, ko sem bila v tej vlogi, verjetno vedno bolj sem nagibala k ja. Vedno bolj bo idealistično najvrš, ne? Ja, pa pač tistih slabih trenutkov se potem vedno manj spomniš. Ja, to je res. To pa je res. Jaz mislim, da če bi nekdo vprašal, če je bila v dijaški skupnosti še enkrat, direktno sem bila v sredi nekega projekta, ki je bil katastrofalno naporen. Niti slučajno. Bi rekla, nikoli v življenju. Zdaj pa bi takoj šla še enkrat. Občutek, ko pa nekaj uspe, ne? Ja. Tisti občutek je pa... Pač čez 10 let me to vprašata, pa bomo videli, kakšen odgovor. Dejstvo je, meni se zdi nasplošno, da je tudi, izhajam iz sebe, ampak se mi zdi, da na koncu potem, ko enkrat
pustiš stvari za sabo, pa pol pride do trenutka, ko dobiš pa tisti bravo od ljudi in tako naprej za neko dobro pravljeno stvar. Čez 10, 20, 30 let se boš spominjal dejansko tiste občutka, ko ti je uspelo in ne občutka, ko si se sekiral, ko si se, ne vem, obremenjeval, obremenjeval zaradi stvari, katere moče tistem trenutku pa pri nekem projektu, ki na koncu sploh niso bile vitalne, recimo niso bile na svojem mestu. Ne. Pa no, mogoče zdaj, če se še za odtenek vrnemo nazaj k izbiri tvoje fakultete, pridemo še na prorektorstvo. Okay. Ampak eno me zanima, ne morem mimo tega vprašanja. Izbrala si torej Maribor in ne Ljubljane. Bila si blizu Ljubljani, ampak na koncu si se odločila Maribor. Zanima me... Evo fun fact, med korono smo v Ljubljani, pa sem študirala v Mariboru. Kako to? Tam je domačija pač naša in... Domačija? Ja, no, pač zdaj sem hiša, ampak če si to domačija, kjer pa zdaj živi moja mama, ampak jaz pač takrat je bilo prazno in sem pač izkoristila priliko, da ne da grem na svoje, ampak da pač si dava z mamo malo lufta, ko sem bil obet takrat v Mariboru, zato ker enostavno je bilo pač preveč naporno. Pač to si 24/7 zaprt v isti hiši, tam je bil gost, tako blizu in pač vrhunsko. Mislim, vrhunsko. V katerem delu Ljubljane? Sostro. Aha. Okay. Žabja vas, no, se reče. No, skratka, ne, torej izbrala si Maribor over Ljubljano. Ja. In zdaj mene zanima, kaj pa če bi zdaj pa, dajmo se zdaj postaviti res v vlogo popolnoma objektivne osebe. Pomeni, nimaš dobene funkcije v univerzi v Mariboru in pa recimo ne prihajaš iz Maribora, ampak iz enega čisto tretjega kraja v Sloveniji. Kamnica. Ni to čisto tretji kraj. Ni to čisto kraj. Ne, ampak res nekaj, kar recimo ni povezano neposredno do Štajersko pa Mariborom. Kak bi ocenila oziroma kak se ti zdi Maribor kot univerzitetno mesto? Ok, pač tako bom rekla, mogoče si kot od mesta, kot mesta, malo pogrešam to zavedanje, da imamo mi tukaj v univerzo 14,000 študentov, ki so tukaj, ki pač vsak dan dihajo z mestom in živijo tukaj. Čeprav mislim pa, da vseeno je ogromno aktivnosti, katerih se lahko vsak posameznik udeleži. Pa ne govorim samo o zabavah na štuku, ampak o projektih, ki jih organizira ŠOM, študentski sveti, ki so na vseh fakultetah. KMŠ organizira ogromno projektov, to samo, ko govorimo za mlade. Pol so mladinski centri, ki organizirajo pač za celotno populacijo mladih ogromno stvari. Ti imaš pol galerije, neke male koncerte, stand-upe, milijon nekih stvari in če si želiš to izkoristiti, imaš tukaj voljo. Vseeno pa pač bi včasih bilo lepo videti tudi malo pač priznavanja tega, da tudi študenti so tukaj in marsikaj jim mesto pomeni in oni bi tudi morali marsikaj pomeniti mestu. Kje pa vidiš mogoče zdaj kot prorektorica prednosti pa vseeno priložnosti Maribora kot univerzitetnega mesta? Iz smeri univerze? To je zelo težko, ker v marsikaterih stvarih jaz verjetno nisem ti vključena in ne vem, kaj vse bi še lahko bilo. Kaj pa morda kot študentka? To pa lahko. Moram reči, da lepo bi bilo videti tudi kakšni kotički, ki bili pač res namenjeni študentom oziroma druženju tukaj v centru mesta. Vseeno večina naših fakultet pač je tukaj v radiusu 3 kilometrov okoli centra mesta. To je ena velika prednost Maribora. Se mi zdi, da ta bližina vsega in to bližina peš, seveda govorimo, ne? Pomeni, ti lahko prideš praktično od konca mesta, kjer je štuk, pomeni od kampusa, pa vse tja do železniške postaje. Naprimer, lahko prideš Berstežev peš, koliko, 20-25 minut? Pa urce, recimo, ne? Pa še kolesa so zastonj. Pa še kolesa, imamo en bajk in tak naprej, ne? Vrhunsko, ne? Ni 10 minut, ne? Pa tudi verjetno, jaz bi tako rekla, še kakve ugodnosti, ki so recimo za študente. Pa ne govorim samo o dovolilnici za parkiranje, pa to, ampak ne vem, imamo avtobusni prevoz. Zakaj ni za vse študente subvencioniran? No, se strinjam. Zakaj, ne vem, tudi pač cenejše, ne vem, članarine v knjižnici. Imamo Mariborsko knjižnico, kjer pač vseeno, študenti, ki so tuji, bi tukaj lahko to uporabljali te storitve, ne. Pa verjetno marsikdo jih, vseeno ne pa verjetno vsi, ne. Take stvari, no ne vem, pa tudi pač zagotovo pa zdravstveno varstvo. To pa je stvar, od katere pač jaz ne odstopam, zato ker se mi zdi, da to pa je nekaj, kar moramo imeti in je nujno potrebno. Ampak recimo pa, meni je najbolj moja preferenca, kar se tiče Maribora kot univerzitetnega mesta, to, da pač je to res eno čudovito mesto za preživeti svoje študentska leta, še lepše pa potem si ustvariti družino in dejansko tudi ostati, živeti. Ampak
Ne morem pa mimo tega, da imam občutek, da preprosto naši študentje, ki študirajo v Mariboru, predvsem Mariborčani in okolica. Ne govorimo o Prekmurcih, Korošcih, Celjanih, ki pridajo iz drugih regij, ampak govorim predvsem o naših, torej lokalnih študentih. Mislim, da ne cenimo dovolj Maribora Tega, kar imamo, in pa univerze, kar imamo. To pa izhajam, recimo, imam tudi kar močno povezavo pač z Erasmusom in kar dosti informacij z njihovih študentov in tako naprej. In lahko rečem, da ne morem verjeti, ampak študentje, Erasmus študentje, ki so bliže marsikje tudi drugje po svetu na Erasmus, izmenjavah, ne morejo prehvaliti Maribora. Iz vidika organiziranosti fakultet, iz vidika pomeni, moramo se zavedati, Maribor je med mesto z največ sončnimi dnevi, pomeni, imamo tudi to prednost, ne, smo res. Tu hribo milijon, tako, pač vse, iz faksa greš na piramido. Sam po drugi strani se pa mi zdi, da smo toliko lokalni, toliko ponosni. Vse, ko smo imeli na EPF dogodek z tisti športni dogodek, ko smo imeli z komitejem Olimpijski komitej Slovenije. Je tista njihova predstavnica rekla, da pač oni so presegli vse svoje cilje, naprimer na socialnih omrežjih, pa potem tudi za samo pripadnostjo Slovenca, pa to, kaj je bil njihov cilj, ampak nikoli pa niso presegli enka Maribora z sledilci, z navijači. In meni se tudi tako zdi, da ko naprimer je fant z drugega mesta, pa imamo pač dve družbi, če smo skupaj pristali, imamo neke podobne vrednote, smo bili podobno vzgojeni, ampak ko je nekaj mariborskega, pač mi avtomatsko najboljše, to je naše, smo ful ponosni, zavedni, ko pa naprimer nekdo drug, mogoče to je mogoče dobro, ne? Ampak premisli, koliko je to dobro, koliko je to slabo. Po tej strani pa se mi zdi, da imamo to neko zavednost, pa se zavemo neke kvalitete življenja. Jaz sem vedno vedela, da je zdaj najboljše, ampak kakovost življenja v Mariboru, Sloveniji, jaz nikjer nisem pričakovala boljšega. Pa ne samo v Sloveniji. Ko sem kam šla. Je bila en izziv pač za kdorkoli to posluša, oziroma kdorkoli pač bi si želel sodelovati. Ampak da en dan, ali pa če ne vsaki dan, se pač vsedeš nekam na kavo, v en pač kafič, lokal, čajnica, kamorkoli, kjer pač ti je všeč, kjer se ti počutiš dobro in samo uživaš in spiješ miro kavo. Mačo, čaj, vodo, gin tonic, karkoli hočeš. Pač, jaz sem si pred parimi mesti, ko pač je bilo res hardcore vsak dan rock and roll, sem si rekla, ne, pač, če meni ne uspe enkrat dnevo najti časa, da grem na kavo, magari sama sabo, kaj sem pol naredila? Kaj pol sem sužen pač tega, da bom cele dneve samo od jutra do večera pač nekaj stvari delala, pa bila za laptopom, pa ne, da ne delam nič pomembnega, ampak vseeno, ne, če si ne vzameš tistih 15 minut časa za kavo. Prej sem imela 15 minut časa, da sem spila kavo. Pa s njo pa mi je bilo top. Ampak, ne? 15 minut, ali pa pol ure, ali pa ura pa pol, kakorkoli, nekam na kavo, neko pijačo, magari sam s sabo, pa samo uživaš to, kaj je okoli. Gledaš, ne vem, do te izrezljane pač štukature na hišah, streho, kak je nekje hin, ali pa je nekje popravljena, kje je ena mačka noter v oknu, na okenski polici. Pač, da ne vem, kako se točno temu reče, čuječnost, mindfulness, meditacija, nija veze kaj. Pač, da imaš tudi čas sam s sabo, ker drugače tako hitimo za vsako stvar, da je brez veze. Pa magari takrat prebereš večer, ali pa dnevnik, ali pa delo, ali pa karkoli. Ja, pa tukaj že mogoče samo spremlja življenje ljudi, ne? V somesto, ne? Tukaj kaj bi lahko spet izpostavljali, to, da nam je to vse dostopno. Torej spet ne samo, da je Maribor toliko, pa se ne Maribor, vse v drugih slovenskih mestih glih tak, da je vse blizu, ne? Je tudi finančno dostopno. Ne morem zdaj reči, da si lahko vsak privošči kavo ali pa kakšen gin tonic, to je že dražje vsak dan, ampak tedensko pa sem prepričana, da mislim, eno kavo na teden pa si lahko pa najbrž gre, ja. Če lahko na štuk na špricer, lahko točno tako, ja. Pač karkoli, ja. Ko smo pa zdaj že pri financah, ti si hitro šla na svoje, ne? Ja. Oziroma si se osamosvojila. Ja. Kak je mogoče tvoj pogled, pa smo mislili tukaj razpred tak mnoge tematike. Ne nujno zdaj samo na finančno pismenost, ne? Ki je pri študentih ali pa pri Mariborčanih, mogoče ti boš tudi vedela že za dijake. Ampak predvsem, kak vidiš, kak mi lahko prebredemo skozi mesec, največ tudi si zasledila Šaum, ko se je boril za urno postavko. In še marsikaj druga, seveda, ne samo urno postavko, več je bilo. Aktualno bilo, ja, ampak več je bilo teh,
več je bilo teh postavk v tej želji po izboljšanju statusa študentov. Ena stvar je, da definitivno tako hitro, kot se dražijo stvari, ki jih pač imamo mi v življenju, od hrane do ne vem, če se še vsega, tako hitro se ne povečujejo v študentske urne postavke. Ne, to ne. Žal, ne. To je dejstvo. Je pa res, da pač moraš si pač sam pri sebi si moraš zastaviti, kaj je tebi point, ali ti je point pač ne vem, da boš hodil pač ven, ali ti je point, da boš šel pač ne vem na neko potovanje ali karkoli pač in da si pol na podlagi tega pač ugotoviš, koliko so pol tvoje zmožnosti. In da upam, da ni nobenemu standard, da mora pač kupovati za ne vem v Šparu ali pa Mercatorju ali pa Tušo, ker so stvari dražje in se ne upa iti v Hofer po ne vem maslo ali pa nekaj takega. Mislim, da ne. Pač, mislim, meni je to nekaj normalnega ali pa da ne misli pač, da zdaj so stvari dobre, sem zaradi tega, ker stanejo, ne vem, neka jakna 6-krat več, kot pa neka druga jakna, nekaj drugih, ki ima tudi 6, pa nima neke znamke gor. Pač vsak se mora sam pri sebi presoditi in upam, da se ne ukvarja samo materialistično do nekih stvari, oziroma sem zaradi tega, ker pač nekaj gor nekje piše, ampak tudi z tega vidika pač, ker koliko je tebi neka stvar pomembna. Ne vem, a potrebuješ pač, ne karikiram, suknič ali pa rokovnik, ali ga ne potrebuješ, ali ti je pomembno, ne vem, na kak papir boš pisal, če pač ti ni toliko pač ne rabiš. Recimo, ne vem, meni je bil pomemben rokovnik, ker pač sem navajena na isti način, mi pač dala, ne vem, mogoče 10 € tu več, ker pač si želim takega imeti, ker je meni v občutek dober, ko pišem gor in ker dejansko vsak dan pišem v to beležko noter, ne. Pač vsak da nekaj svojega in grejo pač dosti raje na izletnikom, meni pač ne. Tako da to je stvar, mislim, da vsakega posameznika, dosti tudi na starših, da pač naučijo otroke, kako z denarjem. Ja, je pa tudi tak, ne, da moraš pa tudi razumeti, da tak jaz imam občutek, no, ne vem, vsaj pri sebi, mi, ko zaključimo študij, vseeno smo študenti, pač ja, smo na način smo ranljiva skupina in vseeno nimamo nekih bajnih prihodkov, ne. Ampak tudi, ko zaključimo študij, marsikdo po mojem gre z zmotnim prepričanjem v svet, da bomo pa mi zdaj mastno služili, mastne pare pri 23 letih. Pa začeli z visokimi plačami. Ja, pač žal, pač ti, ko začneš, to je verjetno zelo strm padec, ne vem, pač nisem še v tej točki, ampak koliko opažam, ker ti dejansko začneš iz nule. Ti si bil nekje, zdaj si diplomiral, magistriral, ne. Zdaj pa začneš iz nule, pa imaš Jurija 100 plače. No, in to je bilo tudi potem v bistvu naslednja tematiko, kjer smo se želeli malo s tabo ravno pogovoriti. Vema, živiš na svojem. In kak recimo je težko priti skozi mesec, pa bomo rekli, da govorimo zdaj posplošeno, seveda, ne samo v tvojem primeru, ampak nasplošno. Kaj je tvoje mnenje in iz vidika tega, da se torej postavka ne dviga proporcionalno, glede na to, kakva je visoka mera rast inflacije. To smisla prepovedati, ena zadeva. Ne vem, če se vsi zavedamo, ampak 1 ura študentskega dela, minimalne urne postavke, stane 10 €. Pač od tega dobiš študent dobrih 5. 5, ja. Dobro, malo več kot pol, 6 ja, pa nekaj, 6, okoli 6, mislim, da... Ampak vseeno govorimo, pač 4 € gre nekam drugam, ti pa jih oddelaš pa zaslužiš. Ne pravim, da je pač tak sistem fundamentalno napačen, ampak jaz mislim, da prihajamo v take zneske, ko si nas delodajalci ne bo več mogli privoščiti, nas kot študente, pa smo bili včasih najbolj poceni delovna sila, kar je bila možna. Iskana, ne? Ja, pač zato, ker je bilo najbolj poceni imeti študenta, zdaj pa bolj poceni nekoga zaposliti. SP-ovca ali pa SP-ovca, recimo. Ja, tako. Pač, ne, pri SP-u pa si, to pa je zelo naporno. Mislim, moraš pri sebi preračunati, koliko moraš narediti vsak mesec. Bože, ne, da se poškoduješ, zboliš, ne vem kaj še vse. Ja. To so stvari, ki pač jih marsikdo ne vkalkulira v dejansko razumevanje. Tudi tega pa jaz upam, da študenti ne bomo na slabšem, zato ker pač se naša postavka, ne, pač hkrati mi potrebujemo več denarja, da preživimo skozi mesec, hkrati pa se naša postavka toliko višja, da na koncu bomo postali predragi za nekoga, ne. In bo že to, da pač greš recimo, ne vem, delati v lokal, kar se je pač recimo zdelo, ne vem, delodajalcu zdaj pač najbolj poceni vzeti študenta, da bo delal pač kot natakar, pa ne da bi bilo karkoli narobe s tem, ampak na koncu bo rekli, boš da enega zaposlim za to. Bolj poceni prišel skozi. Po možnosti še ima možnost se z njim dogovoriti, kaj če bi si ti odprl SP, pa delaš pri nas preko SP-a. Teh situacij danes vedno več zaznavam. Ja. Pomeni, da prav delodajalci nagovorijo svoje delavce, da mogoče pa bi si SP odprli, pa bi oni več potem zaslužili, ne, na mesec. Nekaj pravnika vprašati, ampak to je neka fora zdaj pravniška, da je nekaj tukaj narobe. Narobe je to, da, koliko sem jaz obveščen, SPI ne smejo vsak mesec
prejemati zneska samo od enega podjetja, ampak od večjih, ker potem bi se morali zaposliti. Mislim, da je to, če se ne motim. Se pravi, nisem pravnik, to je to, koliko pač mogoče imam tega splošnega znanja iz te smeri, ampak mislim, da je tu ena takaca. Ja. Bomo raje to preverili. Bomo preverili, ampak je nekaj, na tem zagotovo nekaj je. No. Mogoče pa tudi ne bi bilo slabo pač imeti možnosti, ker tudi študentsko delo ti danes lahko prideš jutri, pa ne. Ja, študenti so brez odgovornosti na takem delovnem mestu. Pač redko kdo, sicer jaz mislim, da je tako, da jutri ne bi prišel na delo. Ne, ni, ampak pridejo pa posamezniki in jaz mislim, da tudi tisti bi se morali nekako naučiti odgovornosti, da ima vsaka stvar neke posledice. In ne vem, mogoče pa je na dolgi rok rešitev tudi to, da pač imaš neke pogodbe, recimo za polovični delovni čas, ki so neke študentske pogodbe o delu. Ki pač imaš za neko obdobje določeno, pa ne to 3 mesece, 5 mesecev, 1 mesec, kakorkoli pač, ti veš, na čem si, kako urno postavko boš dobil plačano, noben ti ne more ne plačati tega, tako da recimo zdaj, ti si ure pišeš v eno preglednico, pa si bo nekdo odločil, za pa ti bomo plačali. Ja. Prevečkrat sem to zgodbo slišala. Ja, se dogaja. Pri študentih in to je narobe. Pač, če študent naredi svoje delo, si zasluži za to dobiti tudi plačilo. Pač, ne, zdaj, takrat pač bi imel, ne vem, pogodbo in bi pač delal na podlagi tega. Tudi delodajalec bi bil malo bolj zavezan k temu, ne, da se tega drži. Niti se najbrž ne bi prihajalo toliko mobbinga, ne? Ja. Kar moramo izpostaviti, ker pri študentskih delih tega je ogromno, ne? Ja, pa sploh zato, ker delo ni toliko pisano, ne? Ni toliko obvezujoče, doben papir ne stoji za njim, ne? Je potem to lahko v bistvu zelo kreativno iz obeh strani, ne? Mene je tudi zelo žal, da je toliko fluktuacija, ne, recimo, pomeni, da ni več tistega, ne, pridem in tu bom zdaj delal nekaj časa, ne, pridem, nekaj malega zmoti študenta in gre v drugo firmo. Kaj za to pomeni? Za študenta mogoče super boljši pogoji, ne, za firmo pa to pomeni ogromno dodatnih novih stroškov, ker tukaj vseeno gre za neko uvajanje, tu gre za neko predajo znanja, ki pomeni, vsej sami vemo iz ekonomije, ne, vsaki novo zaposlen je velik strošek za podjetje. Sploh v prvem tistem nekem kvartalu, v nekem obdobju, je to zna biti velik problem. Ne? Jaz mislim, da bo tukaj večji problem mehke veščine kot trde veščine. Veš. Seveda oboje. Ti moraš biti dovolj fleksibilen, da se non-stop učiš zraven. Točno to. Marsikdo pa si razume po močast... Ne starem principu, ampak pač tako so recimo naši starši so se nekaj naučili, pa so šli delati, pa se to delajo. Čeprav vedno več jih tudi morajo se vedno stvari učiti, zdaj prihajamo vseeno v to sfero. In tudi mi bomo tudi pač mogli se ves čas nekaj novega učiti. Mi ne bomo imeli opcije, ne vem, danes pa... Zdaj pa sem se odločila, da pač se, ne vem, programer se pač več ne bo učil nekih novih stvari, ki pridejo na trg. Ja, pač več ne bo konkurenčen. No, mi kako bi svetovala študentom, kam do prve zaposlitve, prve službe? Definitivno najprej po svojih poznanstvih, pač pa ne zato, da bi potem lažje dobil službo, ampak da te tudi mogoče usmerijo, kje pa bi bila neka služba za tebe. Dostikrat podjetja iščejo nekoga, ampak ne dajo za to ven oglasa. Ker recimo čakajo, da bo prišel nekdo ta pravi mimo, pa bodo potem oni že recimo vedeli, ali pa bodo takrat se odločili pa tak naprej, pa so raje dlje časa brez nekoga, pa potem, ko prije nekdo, ki se jim zdi pravi, pa mu potem ponudil službo. Ne. Zato nikoli, jaz mislim, da ni narobe, da ti sprašuješ, da ti vprašaš, da pač moraš imeti tudi dovolj poguma, da pošleš mogoče neko prošnjo ali pa vprašanje. In pa tudi zavod za zaposlovanje. Pač da se to sliši tako klišejsko, ampak oni imajo ogromno kontaktov do podjetij, ki pač tudi iščejo nekoga, ali pa te povežejo z nekom, pa tudi kakšne dogodki, ki so z vidika mreženja, pa so mogoče prosto dostopni, ne? Ja. Obstajajo tukaj v Mariboru, to je super. Pač da imaš svojo vizitko, da si svoj osebni brand malo spimpaš, no? Kak ne drugače. Ja, razumem. CV, da je tak napisan, kot mora biti, da greš skozi svoje neke dosežke, ki si jih naredil, pa da malo sebe spoznaš, oziroma daš sebe na papir, ker ti bo to potem tudi lažje, ker moraš ti dejansko sebe prodati. Pa to se sliši grozno. Ampak je tako. Ne, je tako. Točno tako, kako si rekla. Jaz sem zdaj tudi takoj pomislila, pač do mojih dveh, na kateri mesti smo najbolj ponosni, so bile bojni, so bili pač interni razpisi, so bili, ne? Ja. Pa spet so že socialni kapital, pa nobene veze, ne, niti slučajno, na koncu to ne zmaga, če mene vprašaš. Ampak mogoče res, pa kot si rekla, po osebnih kanalih oni te bolj poznajo, ne?
Sigurno. Mislim, Bolj te mogoče vidijo v kakšni vlogi, ne? Kot ti sam sebe ne. pa tudi pač podjetniki se med sabo itak pogovarjajo, tudi ne vem, svojim otrokom, sorodnikom, pa na kakih kosilih povejo, joj, ne vem, jaz pa da iščem, ne vem, nekoga za marketing, pa ne najdem nobenega. In lažje bo pač tako, da ti, ne vem, odkrito poveš, joj, veš, jaz pa išče pač tu pa tu službo, da te ni pač sram, da rečeš, da iščeš službo. To ni nič takega, vsak je bo enkrat sram. Ja. Največ večkrat. Ti bo nekdo lažje rekel, joj, jaz pa tu poznam nekoga, ne? Ja. Pa te bo lažje povezal. Tu je mogoče zelo pomembno tudi to, da znaš sam povedati ljudem okoli sebe, kaj ti počneš. Ja. Pomeni, da te ne sme biti strah, pa sram reči, jaz se pa s tem ukvarjam, ne na način, da boš zdaj ti meni nekaj uredila. Ampak nekje od zadaj ti bo ostalo, ko te bo nekdo vprašal, kaj poznaš koga, ki pa s tem ukvarja, in boš bila tak, kdo mi je že to govoril, točno Manja ali pa Matijas, da mi je rekla, daj, Matijas, imam nekaj za tebe, Manja, imam nekaj, nima veze. Skratka, hočem povedati, dajmo se pogovarjati. To je pri tem karierni poti zelo pomembno, ker nikoli ne veš, kdaj bo te res nekdo rabo, in če ne bo vedel, da se ti s tem ukvarjaš, se ne bo mogel na tebe obrniti. Zato dajte, jaz vedno rečem, dajmo govoriti o tem, kaj počnemo, dajmo povedati, dajmo se kdaj pohvaliti, v čem smo dobri. Nič ni narobe s tem, seveda do določene mere, ne? Ti omeniš, poveš, ampak ker nikoli ne veš, da bo res točno to nekdo rabo in kdo bo nekdo točno ta profil, ki ga moče ti imaš za določeno podjetje, potreboval. Ja. Pa še ena zadeva, biti ponižen. Ja, Ti si pač iskalec zaposlitve. Točno Ti tako. iščeš nekoga, ti čakaš na tvojo priložnost. Boš enkrat verjetno v vlogi tega, ko boš ti drugim dal priložnost. Ampak trenutno jo rabiš ti. In da si dovolj ponižen do tega, da sprejmeš to, kar ti nekdo ponudi, ne pa da rečeš takoj, jaz sem pa več vredno od tega. Ja, Ja. Ni rekel, da nisi vreden ničesar. Ampak pač začeti je treba nekje. To je štartna pozicija. Ja, ta pozicija ni nikoli končna. Skoraj nikoli ne. Ne. Ti imaš vedno potem odprta vrata, ampak da se ti vrata odprejo včasih, moraš malo stisniti zobe, pa pač mogoče par mesecev potrpeti, se dokazati, pokazati, če si tudi sposoben. Ja. In bolj se vrata odprejo. Najbrž tudi veliko krat boljše pokazati, kot povedati, ne? Ja. S čim se ukvarjaš, naj samo pove, ne, tvoje delo. Imela sva še tudi eno vprašanje, na katerega si že v bistvu delno odgovorila prej. Okay. Ampak vseeno naj zanima. Ja. Absolventski stalež. Ja. Spet se malo moče vrnemo na to, Kako se ti je nasmejalo? na to študentsko, čisto praktično res študentski vidik, študentsko življenje. Ja ali ne? To je prvo odločitev čisto vsakega posameznika, glede na pač situacijo, v kateri je. Lahko so razlogi izpiti, da jih hočeš še do konca opraviti, da ti ni uspelo, lahko so razlog pač to, da rabiš več časa za magistersko, lahko je razlog, da pač hočeš še nekaj drugega narediti, izkusiti. Lahko je tudi to, da ti iščeš novo zaposlitev ali pa pač moraš se dokazati v nekem podjetju, ki ti bo potem dalo zaposlitev. To so vse možnosti. Ampak pač moraš sam pri sebi presoditi, pač, ali ga potrebuješ ali ne. Da ni to nekaj, kar te bolj drži v tvoji coni udobja, ker si ne upaš stopiti ven. Samo to. In tu bi jaz pač s tem zaključila, ker ti moraš sebe včasih malo pušniti dalje. In to je to. Kako pa lahko v tvojih očeh družbena odgovornost vpliva na konkurenčnost podjetja v današnjem, mogoče toliko še bolj tržnem, hitrem, dinamičnem svetu? Družbena odgovornost je marsikdaj predstavljala podjetjem dodatno delo, ki je včasih se nekomu zdelo nepotrebno. Ne? Ker samo to, da ti neke svoje procese, aktivnosti spremeniš, moraš jih pač posodobiti oziroma spremeniti, da so v skladu ali z nekimi standardi. Zdaj imamo pač poročanje v prihodnjih letih, ko bodo vsa velika podjetja morala začeti poročati o svojih aktivnostih. To pomeni, to te dejansko te prisilijo te stvari, da pač moraš marsikaj v podjetju spremeniti in tudi absolutno vložiti noter čas in pa resurse. Ja. Včasih pač nekih zahtev ni bilo, ne, in je pač bilo to odvisno od vsakega posameznika. Zagotovo pa je pač potrebno pri podjetju imeti dovolj veliko in visoko stopnjo zavedanja in pri vodstvu in pa potem tudi pri zaposlenih, da se do teh stvari dejansko začnejo opredeljevati in pa da začne tudi na teh področjih delati. Zato ker vsaka taka stvar najprej ima visoke stroške, pač da to vzpostaviš, imaš pa tudi lahko na koncu zelo veliko koristi od tega. Obrestovanje, ne? Tako je. Tukaj bi lahko tudi poudarila, da družbena odgovornost so vse na 3 stebri. Ja, Ja. okoljska, socialna in pa ekonomska. In pa absolutno. ekonomska, ja, zagotovo. No, mi hvala, da si bila danes del tega pogovora, da si se odzvala povabilo. Mi se pa tako vidimo na fakulteti, pa spremljaj še naš bruto domači podcast še naprej. Ja, najlepša hvala, z veseljem bom spremljala in absolutno se vidimo na faksu.